Izkušnje svojih nastopov so delili z nami fantje iz skupine Chippendales, ki se na odru slačijo. Kaj vse se jim dogaja med nastopi, kako na njihov poklic gledajo starši, okolica. So izkušnje slovenskih slači fantov podobne? Kakšen je nasplošno danes odnos do golote? Ameriški Playboy ne kaže več golih žensk, no pa tam včasih sramežljivo zakrijajo goloto tudi pri svetovno znanih umetniških delih. Irina Pan. Takole se je pred dnevi začel vroči nastop fantov erotičnih plesalcev skupine Chippendales, ki že 35 let nastopajo po vsem svetu. Vsakim nastopom je s fantom padalo več oblačil, od vsaj začetka še zadržani gledak, pa če dalje več zavor. Nekatere najbolj pogumne pa je fantom celo uspelo zvleči na oder v precej delikaten del predstave. Skupina je nastala kje druge kot v vročem Las Vegasu in dodobra zamajala tabu, da so fantje bolj vročekrvni in strastni kot dekleta. Performing every night in front of thousands of girls, we get to see their true wild side. And say what you want, but girls are just as crazy as guys. In doživeli so, pravijo, res marsikaj. Well, I mean, over the years, there's been so many. There was an incident on stage where we had an older woman on stage in a chair, and the guys were dancing for her. And I think she was close to 80, and she had actually bit his backside, and her dentures came out and stayed stuck to his backside. So. S tem, da se na odru slačijo in da so zgolj objekt ženskih fantazij, fantje nimajo težav, pravi Kodi, ki je dokončal glasbeno fakulteto, predtem pa nastopal v mjuziklih. To look at the opportunity and say, well, what's more worth it? You know, I get to have this incredible experience of performing on stage in front of thousands and thousands of people, traveling the world, seeing amazing things in new cultures, and all I have to do is striptease. Na njihovo audicijo se vsako leto prijavi več kot 100.000 fantov, ki si želijo njihove slave. In če tudi se zdi, da gre zgolj za zabavo, se od njih zahteva vojaška disciplina, vsakodnevni fitness in stroga dieta, da ohranijo svoje telo. Od tega je namreč odvisen njihov rok trajanja v skupini. We have guys in Vegas that are 50 years old, but they look like they're 35 because they have been in incredible shape their entire life. They've been dedicated to their health and fitness. So really it just depends on when their bodies break down. Kevin je eden tistih, ki je v skupini že več kot 15 let. You know, it's as close to being a rock star as possible, and I always wanted to be a rock star. So plus my mother made me do it. And so if I can make mom proud and enjoy my job, then I've made it. I did it. Isn't that a little bit strange? I guess they always say mothers know best, you know, and they want the best for their kids, and she knew Chippendales was the best in the world. Zato pa Joevi starši niso bili najbolj nadušeni nad tem, da je postal erotični plesalec. Prej je bil maneken. Parents are more traditional, and they're still coming around. They love the fact that I'm happy in what I do, and they're very behind that. But as far as coming to the show, I think they're coming around to the idea. Kljub svoji popularnosti, kdaj pa kdaj trčijo tudi na predsodke. When we were in the Philippines, we had protesters actually come to our show and want to stop the show from going on because they didn't like the morality of what we were bringing to their country. Kaj pa pri nas? Slovenke smo sicer precej zadržane, pravi erotični plesalec Riki, ki svojo skupino nastopa že več kot 10 let. Kadar pa jim popustijo zavore, je lahko precej vroče, zatrjuje. Ker začnejo mogoče malo preveč si dovoliti, oziroma bi želele delati tisto, za kar mi tam nismo. Se pravi, včasih tudi kakšni varnostniki posredujejo, da jih malenkost umirijo. Kaj zanesljivo žge? Ja, uniforme, definitivno, ne. Te uniforme so še vedno tako atraktivna stvar, ki se včasih začnejo šibiti kolena pri ne samo Slovenkah, tudi ostalih nacijah. Na začetku, priznava Deni, je imel kar precej težav z goloto in erotičnim plesom. Danes, pravi, samo še uživa. Kaj je intima? No, zdaj, razlika med nami pa med nekom, ki se sprehaja na plaži poleti, bi rekel, da je zelo mala linija. Ne? S tem, da pač mi to delamo na odru, pod lučmi, vse, mislim, mogoče malo zraven, ampak
Res je, časi se spreminjajo, saj si moških slačih fantov in žensk, ki bi v tem javno uživala še pred nekaj desetletji, nismo predstavljali. Vendar se vrednote spreminjajo tudi v drugo smer. Če smo se ne še tako davno lahko nemoteno goli kopali skoraj da povsod, tudi na javnih plažah, je sedaj le še nekaj skritih ilegalnih kotičkov, kjer se lahko kopate brez kopalk. Drugače lahko tvegate zgražanje ali celo prijavo. Ne razumejo, da je golota čisto v redu, normalna in zdrava, ker jo pač svet, družba, mediji prikazujejo kot nekaj, kot nek tabu, kot nekaj pregrešnega, kot nekaj, kar ni v redu, kar je pohujšljivo, ne? Torej spet povezava s seksualnostjo. Zato v Zvezi društev naturistov raje najamejo kopališča ali zemljišča, da lahko v naravi uživajo tako, kot jim paše, brez oblek. Predstavlja predvsem čutek svobode. Vsi smo bili rojeni goli, brez oblek in smo navajeni, ko vreme to dopušča, biti brez teh nepotrebnih cunc. Zakaj pa zakrivamo ravno življenjsko najpomembnejše organe? Zakaj zakrivamo spolne organe, dojke? In prav to so se nedavno odločili zakriti nikjer drugje kot pri reviji, ki je s fotografijami golih deklet že pred pol stoletja prva podirala te in tudi druge tabuje, ameriškem Playboyu. Od sedaj bodo njihova dekleta spodobno zakrita. Takšna je njihova uredniška politika, pravi urednik slovenskega Playboya. Zakaj boste morali vprašati njih? Pri nas bo ostalo tako, kot je. Mogoče rečemo, da je psihološki profil, da so se v Ameriki malo tega, da je veliko tega, ne? Da so to izživeli. V Evropi zaenkrat kaže, da še nismo. Ne? Mogoče malo zaostajamo glede tega za njimi. Ali bomo spremenili tudi pri nas kaj? Mogoče. Razlike med državami, tudi v Evropi, kako daleč bodo šli z goloto, pa so bile že do sedaj. V pravoslavnem svetu, ne? Pravi Bolgarija, Rusija, ne? Tam je malenkost bolj bilo vedno prikrito. Ja, golota, ampak bolj diskretna kot pri nas. Ne? Mi smo nekje v sredini. Nemci gredo mogoče še bolj radikalno. Brazilci so bili zelo, tam ni nobenih tabujev, absolutno ne. ZDA so bili do spremembe, so bile še bolj razkrite kot pri nas, ne. Vseeno pa se zdi, da postaja odnos do golote ponekod že ekstremno konzervativen. Nedavno so na ameriški televiziji Fox zakrili celo prsi na sliki Pabla Picassa, ko so poročali o njeni prodaji. V Rimu pa so antične kipe z golimi telesi ob srečanju papeža in iranskega predsednika prekrili celo škatlami, da ne bi golota umetnikov užalila predsednika. Res je, pravi Vito Taufer, ki je v zadnji predstavi Budenskala slekel svojega igralca. Kot družba postajamo čedalje bolj konzervativni, vendar v gledališču za sedaj s tem še nimamo težav. Poglejte, ta golota, igralski poklic je tako vedno bolj eno razgaljanje. Igralec se mora, vedno bolj se zahteva od njega v sodobnem teatru, da se angažira tudi in odpre tudi intimno, privat. In to, da se sleče, je pravzaprav še najmanj. V 30 letih je bilo to prvič, pravi Dario Varga, in ni bilo tako lahko, kot je mislil, da bo. Ker pa je bilo to smiseln del igre, je goloto celo sam predlagal. Je pa tudi to res, ne? Mi se zmeri skrivamo za vlogo, ki jo igramo. Tako da zmeri lahko reči, se nisem se jaz slekel, ne? Se je slekel Valentinčič, ne? Se je to njemu v bistvu padlo na pamet. Seveda je to del mene in je Valentinčič jaz, ne? Pa kljub temu je nekako to drugačno. Kakorkoli že, naj bomo za ali proti. Golota je zagotovo ena izmed tistih stvari, ki nas ne bodo nikoli pustile ravnodušne.